več novega, torej prej smo imeli predvsem vpliv. Stop, to je moje. Borba za. Ja. Torej, prej smo imeli predvsej enih vprašanj, pa še ni bilo vseh odgovorov. Katere odgovore ste na tem kosilu vendarle danes dobili? Lejte, spravim še enkrat, govorili smo o večjih stvarih, ki so pred nami. Ne? Zdaj, jutri imamo koalicijski vrh. Konkretno za našo stranko je pomemben tudi zakon o demografskem skladu, ki bo zdaj v kratkem in bo tudi jutri predstavljen na koaliciji. Kar se mene tiče seveda mojega resorja, je pomembno, kako in na kakšen način bomo delali naprej, kaj je smiselno narediti, tudi o tem bomo še govorili. In kar se tiče pa same stranke Desus, pa še enkrat, trudili se bomo v okviru koalicije, da svoje naloge pač izpolnjujemo, tako kot je dogovorjeno. Seveda na usklajevanje, na sestanke bom v imenu stranke Desus pač hodil v tem umestnem obdobju jaz. Verjetno bomo v kratkem rešili vprašanje podpredsednika stranke in stranke vlade. In pa v tem trenutku seveda bo ministrica, tudi Pivčeva, gotovo še upravljala tudi svoje delo na ministrstvu za kmetijstvo. Mislim, da je bil en čist konstruktivno ali pa korektno opravljen razgovor in brez kakšnih posebnih pretresov. Boste vi iskali novo ime ministra za kmetijstvo, za urad za Pravite, vprašanje, če je zdaj eno umestno obdobje smiselno to delati, vkolikor ne bi bilo kakšnega posebnega dodatnega razloga, da bi moralo priti takoj do spremembe. Sigurno pa iščemo med našimi člani kandidate, bodi si za urad za demografijo, ne, v prvi vrsti. Ta je tisti, ki mislim, da je za stranko Desus bistveno bolj pomemben vsebinsko. Ne. Bližje, tudi dolgoročno je to tema, ki je za državo pomembna in mislim, da bomo več energije v to smer usmerili. Predsednik vlade pa je razrešil napor, ki je pač v nekem postopku pred KPK, ima neke grehe, za katerih ste se vi tudi v Desus odrekli, lejte, on ne bo ukrepal. V tem, danes seveda o tem tudi nismo govorili, da bi v to šli. Predvsem je pa treba imeti za vsako potezo ustrezne rešitve in kot rečeno, v tem trenutku mi vseh odgovorov tudi nimamo na to. Ne boste pa ustrajali v Desusu, da se je razrešil? Da mi smo povedali, to je pričakovanje, tudi želja, tudi poslanske skupine. Kako se bo odvijalo to naprej, ne vem. Dejstvo je pa, da nismo v tem smislu tudi že zadnjič ne postavljali pogoje za sodelovanje. Je ona formalno še podpredsednica vlade, a to lahko saj... V tem trenutku seveda je še, ker jo mora na zadnje tudi vlada, te mora pač vlada svoje reči. Okay. Ja. Daj pa... Kaj glede tega vlada? Bomo videli. Počakamo do četrtka, pa bomo videli. Ampak, a ste lahko vi, če ste danes to razčistili, kot začasni zastopnik stranke do kongresa podpredsednik vlade? Lejte, nismo veliko o tem razpravljali, pa tudi ne vidim neke silne potrebe. Mislim, da ključno je zdaj, da ima Desus svojega predstavnika, da sodelujemo pri teh razgovorih. Zdaj, ali je to v imenu podpredsednika ali pa ministra, lejte, pri meni ne spremeni čisto nič na stvari. No, ker gospod Tonin je malo prej dejal, da je dogovor, da so predsedniki koalicijskih strank tudi podpredsedniki vlade. Ja, s tem, da jaz nisem predsednik koalicijske stranke. V tem trenutku imam pooblastila predsednika, nisem pa predsednik. Zdaj, rekli ste tudi, da glede položaja ministrice, no, da do kongresa bo gotovo. Ali je torej... Lejte, zaenkrat je in bo še en čas. Kaj se bo vmes dogajalo, je res težko napovedovati. Nimate še zamenjave, ne? Tako je tudi težava. V tem trenutku sigurno ne, nismo o tem razmišljali in pravim, bolj smo bili usmereni in smo v urad za demografijo in tam iskati človeka, ki bi to dobro upeljal, glede na to, da gre za pravi novo ali ministrstvo ali urad kot takšen. In jaz mislim, da še enkrat za našo stranko je ta bistveno bolj ključnega pomena, kot pa mogoče kakšen drug resor. Po zakonu o vladi, ne, lahko pač za določeno obdobje 3 mesecev vodi ministrstvo nekdo drug. Ne. Ja. In če bi Desus ustrajal pri njenem umiku,
glede kako se je to zdaj izdelo, razumem. Bi se dalo to izpeljati? Lejte, bi se dalo, sam, a veste, jaz, če gledam svoj resor, jaz mislim, da imam toliko dela, da se niti slučajno ne morem prvoščiti, da bi tudi začasno še en resor vodil. Lejte, zdravstvo ima kopičenih veliko problemov, korona, se pravi, okužbe so v porastu in res ne bi želel za to samo, da nekoga razrešimo, prevzema dodatnih obveznosti, ki jih ne bi mogel upravljati. To mislim, da ne bi bilo resno. To vam je gospod Janša verjetno rekel, ne? To bi rekel. To vem jaz. A na čelu urada bo minister ali direktor, ste tle prišli kaj bolj skupaj? Nismo danes tako daleč razpravljali, ker pač ne vidim smisla, da bi na tem področju hoteli. Kdo pa zdaj situacija v stranki, torej kdo bo zdaj vodja sveta stranke? Ste to dorekli že v četrtek? Vodja sveta stranke je bil zadnjič izglasovan. Kdo pa je? Gospod Urh iz, mislim, da je Bohinja. Ali je že znano, kdaj bo zdaj sklic kongresa? V prvi polovici novembra, zelo verjetno 14. Ali je, mogoče sem še to glede ministrico, no? Rekli ste, nekako ni povsem jasno, ali je problem, ali ne, da stranke, da nima drugega imena, ali v tem, da je to v rokah premijeja. Torej, ne, poglede, jaz mislim, da je to treba le peljati po vseh teh burnih dogajanjih z malo, dajmo reči, normalnega načina in dogovarjanja in se mi zdi, da se je treba le znotraj stranke le usesti pa zaključiti določene teme, ki niso bile prijetne za stranko, tudi verjetno za javnost, niso najbolj pomembne in to je to. In tle pa rabimo pač nekaj časa. Okay. Hvala lepa. Prosim. JJ je pa lik šel nekam, ne? Zdaj sam še postolem, da postavim. Potem sem vprašati, zdaj oni pa so govorili. Ja vem, ampak on je še on je dobro. Mene zanima, ali je, to sem hodila v bistvu vprašati, ali je fora v tem, da oni nimi imena, pa jim je rekel JJ, ne. Pa zamenite, če hočete. On je učinno, ali je fora ne, on v tem? To sploh ni. Ne, sploh se niso ukvarjali. Pa vse, kar koli smo ga vprašali, je bilo tega doma.